Bojan Horvat, socialni demokrati, dr. Vinko Gorenak, Slovenska demokratska stranka, Bernard Memon, Nova Slovenija, dr. Franc Trček, Levica ter Uroš Prikl, Desus, nocoj z letališča Edvarda Rusjana, zadnjega predvolilnega soočenja o temah, ki zadevajo vse nas in ki politika mora dati odgovor na nje. Dobro večer voščim. Na zadnjem predvolilnem soočenju te televizije, doktorju Francu Trčko, predstavniku Levice. Dobro večer. Dobro večer. Uroš Prikl, demokratična stranka upokojencev Slovenije. Dobro večer. Bernard Memon, Nova Slovenija, krščansko-ljudska stranka. Lep pozdrav. Predstavnik največje opozicijske stranke, doktor Vinko Gorenak. Pozdravim. Predstavnik socialnih demokratov, Bojan Horvat. Dobro večer. Prav lepo pozdrav vsem skupaj, hvala, ker ste se odzvali po vabilu, sicer pa moram gledalke in gledalci kar uvodoma pojasniti, da smo v oddajo finalno povabili tudi dve stranki, ki ima kaže zelo dobro. To je lista Marjana Šarca in pa slovenska oziroma SMC stranka modernega centra. Sporočili so nam, da nam ne morejo zagotoviti sogovornika. Zakaj, na to smo si odgovorili sami, verjetno so si oni tudi, vi pa boste tudi presodili, ali je prav, da so z nami ali ne in kaj s tem, ker niso prišli, sporočajo najprej sebi, potem pa drugim, pa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, volivkam in volivcem torej. Dobro večer pa vsem ostalim, bo pa razprava z nami pač konstruktivna, koliko bo lahko, nimamo pa seveda najbolj odgovorne stranke za zadnja 4 leta. Gospod Trček, bi začel kar z vami. Ocena do zdajšnje kampanje. Vedno se pogovarjamo o nekih domnevnih zarotah, da se dajajo neke zgodbe na vzven. Zdaj, ali te volitve ne bo te zgodbe, ali pa še ni prišel čas za njo? Dobro, če natucujete na neko zgodbo bančne preiskovalke, v kateri sem sodeloval, ne, NLB, NKBM, me cela zgodba spomnja, veste, na znan citat subkomandanta Markosa, ko je govoril o stari politiki, je rekel, veste, Levice in desnice je zgolj navodilo, na kateri strani ulice naj šofer parkira limuzino. Ne? Zdaj, ko se predstavljali kolega iz SD-a, je bilo zanimivo, je imel zadnji napis prtljaga večjih dimenzij. Ne? Tudi stranki imata prtljago ogromnih dimenzij, tu Desus jo ima, NSI jo ima malo manj, v Levici je nimamo in dokar bom jaz v njej, je tudi ne bo. Vi ste šli samo z ročno prtljago v politiko? Ne, jaz sem šel brez prtljage v politiko. Zobno ščetko. Ampak fajn je, da politik ne menja stila, ne? Prosim? Fajn je, da ne menjaš stila, ne? Da nosiš isti rekljc, ki si ga nosil, pa da si na isti način komuniciraš, ne? Ker eni z vaše Levice so včasih pili poslance na minimalca, sam zdaj mislim, da nihče nima. Veste kaj, neka gospa, ki je delala najboljši intervju z mano, gospa Pihler iz, pomagaj mi, nedeljskega dnevnika, je delala intervju z mano na vlaku, na Pohorcu, ne? Je rekla, sve sem se pozanimala v Beli krajini, pa so tam rekli, sve on je bil že od nekdaj tak, to je odgovor. Super. Gospod Prikl, če politik pohvali novinarja, zdaj ali je novinar res tako dober in politik zelo samokritičen in kritičen, ali pa je s tem novinarjem nekaj narobe, ga malo zanaša? Ma, lahko, lahko seveda, da imate prav, ne. Novinari morajo biti kritični, morajo biti tudi seveda samokritični, ko se politik enkrat, ali pa tudi kdo drug, ki je na drugi strani novinarjevega mikrofona, začne z njim prerekati, kregati ali kako drugače, ima sta nekorektno odnos, mislim, da je že vnaprej tisti drugi izgubljen. Zdaj, če morda malo aludirate na svoj položaj, oziroma na najin odnos, jaz vam, spoštovani gospod Pregl, moram povedati, da ste zelo neugoden novinar, s tem pa lahko tudi vam dam kar eno priznanje. Ste neugoden za me in ste neugoden, kolikor sem videl vaše oddaje, ko ste jih moderiral, tudi za vse druge ali pa veliko večino drugih predstavnikov političnih strank. Sam, da sem uravnotežen. In dok sem uravnotežen in uravnovešen, sem tudi politično korekten, pa gospod Gorenak... Upam, da ne boste, upam, da boste se še naprej tako držal. Hvala, gospod Prikl, pa tudi zavrtel se bom, kdaj ta posnete, ko bom res mislil, da to morda ni več za mene. Gospod Gorenak, zdaj, če te politik hvali, ne, ampak kako mediji opravljamo svoje delo? Včasih politiki, v prejšnji oddaji je nekdo od sogovornikov dejal,
pričakuje od nas celo več kot od, ne vem, organov pregona ali pa policije. Včasih je to prav? Ne, poglejte, jaz osebno pravim takole. Novinari morate biti kritični. Če niste kritični, ne opravljate svojega dela. To je jasno kot beli dan. Ne? Vendar pa mora biti ta kritičnost na nekem, bom rekel, na nekih dokazih, podkrepljena z dokazi. Če se ti pa dogaja to, kar se je nam dogajalo recimo s Patrio, ne, veste, pa človek malo zgubi, bom rekel, upanje v raziskovalno novinarstvo. Skratka, raziskovalno novinarstvo da in čestitke vsem tistim, ki to počnete. Ves pa malo to da. Gospod Nemon, zdaj vi se postavljate vlogo, da želite biti poslanec državnega zbora. Zdaj, verjetno ste razmislili, da ta funkcija včasih precej nečastna. Oziroma, bom rekel takole, ljudje nimajo najboljšega mnenja v politiki. Kaj boste vi naredili, da bodo ljudje imeli boljše mnenje v politiki? Ja, hvala za vprašanje. Jaz mislim, da je potem, predvsem je potrebno biti pristen, da ostaneš to, kar si. Človek, takšen kot si zdaj, moraš biti dejansko tudi na funkciji. Pomembno je, da teh problemov, ki se zdaj zavedamo pri ljudeh, ki so dejansko na nekem robu preživetja, da ne pozabiš takako si na te funkcije tudi na njih. Se pravi, da se trudiš za te ljudi, zaradi katerih pravzaprav vstopam v politiko. Ne? Vstopam v politiko zaradi tega, ker vidim, da je v Slovencih zelo velik potencial, vendar ga ne znamo izkoristiti. In verjamem, da smo lahko zelo uspešni in to je tisto, kar me žene dejansko, da se bom po svojih močeh trudil, da bom delal pošteno, to je prvo, mislim, da je to ključno, da moraš delati pošteno in da nikoli ne pozabiš na od tam, od koder izhajaš. Dobro. Gospod Horvat, kaj pa vas iz gospodarstva? Vi ste menedžer dobro stoječega podjetja, nič hudega vam ni, bi rekel človek, zakaj vam državni zbor? Kot verjetno sami veste, sem že enkrat pred leti, leta 2008, tudi kandidiral na listi socialnih demokratov za državni zbor, iz približno enake pozicije, kot sedaj s tem, da takrat pač v vlogi direktor enega sektorja. Zdaj, ko sem pa drugi mandat že, ki se bo iztekel naslednje leto, direktor družbe, me je pa predvsem k temu spodbudila ideja, da je potrebno ta program, ki smo ga pripravljali zadnje leto, čim bolj približati ljudem, približati ga tako, da bomo seveda rezultat na volitvah dosegli takšen, da bomo lahko tudi relativni zmagovalci in pa seveda potem tudi sestavili vlado, ki bo skupaj z nami, z ostalimi strankami skupaj z nami uresničevala to našo usmeritev. Zdaj pa takole, spoštovane, spoštovani, temelj vsake družbe oziroma razvite družbe je njena ekonomija. Je gospodarstvo, ki so pljuča in srce te družbe. Polnijo se vsi podračuni, polnijo se torej pokojninska, zdravstvena blagajna in to je osnova vsega. In poglejmo, kje smo danes sploh, kakšna je makroekonomska slika te naše Švice, male Švice. V Sloveniji je realna rast bruto družbenega produkta 5%. Višji izvoz beležimo v zadnjem času. Domače popraševanje se je povečalo za 4% v zadnjem letu. 2,8% je višja skupna zaposlenost in 8,4% so višje bruto investicije. Gospod Gorenak, če bi vprašal Bojana Krajnca, nekdanjega zdaj člana SMC, nekoga z SMC, bi si pripisali zasluge za to. Ampak koliko po vaše pa gospodarstvo sploh potrebuje politiko? Poglejte, gospodarstvo potrebuje politiko zato, da ustvari stabilne pogoje poslovanja. Potem je pa konec. Potem pa politika naj gre v stran od gospodarstva. Pri teh številkah, ki ste jih pa pokazali, je pa treba dati mogoče še eno reč. Ne? Lejte, pri vsej tej veliki gospodarstvi rasti nimajo ne upokojenci, ne delavci nič pri plačah ali pa imajo drobiš. Ne? Pred časom so nekateri mediji, za vas ne vem, poročali o Orbanu, diktatorju in tako dalje. Glejte, tam so se plače povišale v 10 letih za 51%, pri nas 12%. Gospod, sej vam lahko sprotujem, če vam argumentirano. Postrezite mi s podatkom Ginijevega koeficienta neenakosti na Mađarskem, pa vam bom verjel, da so tam srečni ljudje. Dokler pa je Budimpešta, pa dolgo ni. Gospod Gorenak, ste se kdaj zapeljali za izlet pa šli v Lendavi čez mejo, v Dolgi vasi čez mejo, pa se peljali do Lentija? Da, še leto. Ste imeli občutek, da ste mogoče tam v leto 50, 60, da ste šli ne, v času nazaj? Ne, glejte,
makroekonomski kazalci Mađarske, res je, da Budimpešta hudo izstopa, ja. Ne, pa vendarle kažejo napredek Mađarske. Napredek, ja. Sam ljudje so revni, ne, se strinjava. Napredek Mađarske, leta 1994 ste lahko Lenti uvideli, kaj točijo bencin iz soda, danes temu ni več tako. Skratka, napredek je pri njih tudi. Ok. Zdaj bomo šli naprej, ne? Ampak ne moremo meriti samo napredka, meriti moramo tudi kakovo življenja in kako ga zaznavajo prebivalci dežele na sončni strani Alp, ki imajo škarje in platno zanje veliko krat v rokah politiki. Pa poglejmo, kaj pravijo ljudje, kako živijo, kako se počutijo v naši državi. Pa boste lahko komentirali, gospod Gorenjak. 13,9% je stopnja tveganja revščine. Ja? Statistična kategorija sicer. 200 tisoč ljudi pod pragom tveganja revščine. Ogromno. 18,4% stopnja tveganja socialne izključenosti. 7,2 je samo ocena splošnega zadovoljstva življenjem, ob tem, da je nič, tema in 10 največ. Razmerje kvintilnih razredov pa je 3,6. To pomeni, da 20% ljudi z najnižjim razpoložljivim dohodkom v odnosu do 20% ljudi, ja, gospod Trček bo potem komentiral, on je razvojnik, ne, zasluži približno 3,6 dohodka ima več. To je kar precejšna neenakost, ne? Verjetno je ta podatek na Mađarskem še bolj alarmanten. Mene sprašujete? Vas. Ja, pogledajte, situacija je relativno jasna. Razlika med levičarji in desničarji, ne samo pri nas, tudi v Evropi, je ta, da bi tistim bogatim vzeli pa dali revnim. Mi pa trdimo, da je treba podjetnike in gospodarstvo podpreti znižanjem davkov in vsemi ostalimi zadevami, zato, da bodo ustvarili več, da bo vse te številke prišle na nulo in bo šlo v plus. Sam dajva. En pregovor, tudi tam, kjer ste vi doma ga uporabljajo, ne? Da sit lačnega ne razume. Zdaj pa mi vi povejte, koliko je to, da normalno preživim, kaj pa v tej državi pomeni bogatstvo? Je bogat gospod, ki ima, ne vem, predvidevam 2500, 3000 evrov plače, ali gospod Prikl, ali vi. Kdo je bogat? Kdo je relativno bogat? No, bogat je tist, ki mu bogatstvo ne merimo skozi denar, ampak skozi popolnoma druge pokazatelje. Kar se tiče pa... Ja, sam gospod Gorenak, lahko tole kontriram, ne? A bi vi šli 13,9% ljudem povedati, da so sicer... Nimajo nič materialno, ne, so pa bogati po srcu. Ne govorima o tem. Ne govorima o tem. Okay. Jaz sem vam povedal, da je treba z gospodarsko rastjo doseči, da bojo te številke šle na nulo. In nič drugače. Samo tako, da bomo ustvarili, lahko te številke spravimo v plus, odnosno, da jih ne bomo kako boste, imeli. Kako boste v SDS-u povišali plače? Ker želite dati ljudem delo. Absolutno. Predsednik SDS Janez Ivan Janša pravi, tisti, ki želijo delati. Sam veste, kaj je problem. Če boste imeli na tisoče novih delovnih mest na minimalni plači, ki je malce nad pragom tveganja revščine. Ne, kako zaziti ta problem? Mi smo to že naredili med leti 4 in 8. Imeli smo finančnega ministra Bajuka, ki je na eni od sej vladi rekel, takoj znižimo davke, zato da bodo ljudje imeli več. Zato da bodo podjetniki ustvarjali več. In ustvarili smo proračun leta 2008, ki je bil daleč največji do takrat. Okay. Kar je pomenilo... Gospod Memon, ne? V vašem programu je tudi znižanje davkov, ali ne? Bodiva zelo konkretna, kakšni bodo ti ključni davki, govoriva o zgornji in spodnji stopni davka na dodano vrednost, lepo prosim, davkov od dohodka pravnih oseb in o dohodnini govoriva. Pa bodite, prosim, eksaktni. Ja, hvala lepa. Poglejte, mi prvi korak, ki ga bomo naredili, bomo splošno olajšavo dvignili iz tistih 3000, ki je zdaj približno na 8300. Kaj bomo s tem storili, kaj bomo s tem dosegli? S tem bomo dosegli to, da bo vsakemu zaposlenemu ostalo vsaj tisti, ki ima minimalno plačo danes, vsaj 50 evrov v žepu, tisti, ki pa ima več, pa progresivno toliko več. Se pravi, od 50 do 150. To lahko naredimo takoj. Koliko je vpliva na javne finance, bo moje vprašanje? Poglejte, tisti javnofinančni primankljaj, ki je, se ga da nadomestiti. Nadomestili ga bomo z višjo potrošnjo. Se pravi, vsi ti ljudje trošijo... Mi smo se prej pogovarjali, pa gospod Trček še verjetno malo pošalo, ne, ko mi je rekel prej, da ne bomo v številkah, ampak vendar le, ok, povejte mi, če splošno olajšavo dvignete na 8000 evrov, pol morate vedeti, koliko manj bo dohodnine v proračunu. Če boste povečali potrošnjo, pol ta multiplikator morate znati izračunati. Verjamem, da tisti, ki so pisali program, če ne, pa ga lahko nekdo karkoli napiše, ja. Če ni v zadnji številki. Izvolite. Poglejte, ene ocene so, da vsi ti davčni ukrepi, ki jih mi dejansko predlagamo, bi prinesli tam nekje od 150
100 do 150 milijonov evrov dejansko deficita, se pravi zmanjšanja v državno blagajno. Ampak pogledajte, jaz ne bi rad, da gledamo zadeve zelo osko. Zadeve moramo gledati širše. Se pravi, s tem bomo, ko bo ljudje več imeli, bo več trošili in bomo dobili nazaj preko DDV-a. Druga zelo pomembna zadeva. Podjetja si bodo upala več zaposlovati. Zdaj morajo pri eni plači, ki jo dajo meni, dati še eno isto plačo dejansko državi. Tu vidimo zdaj določene podatke. In to pomeni, da mi dušimo... In storitve v BDP, kako so tu lahko primerjavo. Če dovolite, bom samo dokončal. Se pravi, mi dušimo že v štartu podjetja, ki imajo potrebo po delovnoj sili. Se pravi, mi moramo tem podjetjem omogočiti, da bodo z veseljem zaposlovala. In s tem, ko bo več zaposleni, bo tudi več prihodkov v državno blagajno, to je drugi vidik, tretji gospod vidik. Gospod, lahko prekinem, gledajte, ja, to je teorija, to je teorija. Kako boste vi to dosegli in kako boste dvignili, kako se boste s Hribar Miličem sindikati pogodili, da minimalna plača ne bo 638 evrov neto, ampak 700? Poglejte, mi bomo razbremenili v tem primeru delodajalca, se iz njegovega bruto dela bo tistih 50 več pri minimalni plači. Se pravi, ja, mi to predlagamo. Ja, mi predlagamo razbremenitev na tej bruto lestvici. Samo mal. Zdaj, mi dva se pogovarjava o bruto plači, o prispevkih iz bruto plače in na bruto plačo. Katere prispevke boste znižali in katere, ne vem, ne prispevke. Mi bomo znižali to obdavčitev, se pravi, mi bomo, se pravi, za splošno olajšavo, ko bomo splošno olajšavo vpeljali, bomo en del dosegli. Drugi del, ki ga bomo dosegli, to pa je druga faza, do katere nisem še prišel, da bi vam pojasnil. Druga faza pa je ta, da bomo razširili dohodninske razrede. Se pravi, če zdaj danes pri tisti, ki zasluži 20 tisoč evrov, plačuje 34 odstotkov dohodnine, bomo mi razširili ta razred, se pravi, se bo začela plačilo 34 odstotne dohodnine šele pri 27 tisoč evrih letnega dohodka. Se pravi, razširili bomo dohodninske razrede, da bomo razbremenili srednji razred. Mi moramo srednji razred razbremeniti, zaradi tega, ker danes imamo zaposlene reveže. Poglejte, visoka medicinska sestra v kliničnem centru v Mariboru dela za 900 evrov. Končala je univerzitetni študij in dela za 900 evrov. Mi smo naredili ljudi, ki delajo in garajo in so reveži. In samo z razbremenitvijo dohodnine lahko tem ljudem pomaga. Ja, sam nekaj razčistiva. Zakaj bo delodajalec privarčeval? On bo isto bruto plačo meni dal, sam meni bo več žepa ostalo, kar bo država. S tem niste nič razbremenili delodajalcev, če dohodninske razrede širite. Sam to sem hotel prepovedati. Splošno olajšavo, ki bo na dejansko na državnem nivoju. Ja, širite na nek način razred, ker 16% stopnja se ne bo plačevalo do določenega zneska. Ampak poglejte, beneficije so pa celokupne na koncu, kaj sem povedal, tri razloge. Prav, gospod Prikl. Zaposleni reveži. Mi smo jasno zapisali v naš volilni program in jaz se apsolutno z tem področjem našega volilnega povsem strinjam, ne bomo dodatno obremenjevali več gospodarstva. Zelo dosti je bilo polemike ob dvigu, ampak ob ohranitvi 22, torej višjega davka na dodano vrednost, ki ga je takrat, ko je bila kriza, država zvišala. Zelo dosti je bilo polemike, ko smo dvignili za 2% točki davek kod dohodka pravnih oseb, pa smo videli, ne, da smo še v tem trenutku, ko je nominalni procent 19%, da smo še vedno pod poprečjem, realen procent pa je seveda ob upoštevanju olajšav toliko nižji. Skratka, potrebno je seveda ne obremenjevati dodatno gospodarstva, omogočiti mu štartne pogoje, ob tem pa, tukaj bi pa vseeno dodal, se strinjam s kolegom Gorenakom do te točke, vendarle dodatne subvencije, stimulacije za tiste, ki vlagajo v moderno proizvodne investicije, ki dodatno, torej ki zaposlujejo mlade, ki prihajajo z univerze, starejše delavce, ki so tudi mnogokrat problematični z vidika zaposlitve, ker niso prilagojena delovna mesta starejšim, pa tukaj ne govorimo starejšim 65 plus in tako dalje in tako naprej. Tako da želel bi si seveda, jaz osebno, ne, pa naj mi nekdo ne očita, da je to neka fikcija, da so davke seveda čim nižji, čim manjši, ampak hkrati pa moramo tudi to vedeti. Ne? So ciljne skupine v tej državi, ki potrebujejo pomoč. Naši potencijalni volivci so čisto vsi, če pa tukaj zdaj meriva na upokojence, ki so plačali v tej tranziciji
tranziciji izgube jugotrga, pa finančni krizi, daleč največji davek, daleč najvišjo ceno, za njih pa je seveda potrebno poskrbeti. Mi smo že začeli z aktivnostmi. Desus pa je pomagal, da imajo penzije danes takšne, kot imajo. Desus pa je tudi nekaj naredil, da se njihov položaj zviša. Nažalost, mi smo bili vedno uslišani. Da se ni poslabšal. Desus se hvalite s tem, da pokojnine so se umirile, da je se padec umiril in je rahla rast. Če se bomo s tem zadovoljili v tej družbi, potem hvala lepa. Še boste pol replicirali, gospod Trček. Kaj porečete na to, da ustvarjamo zaposlene reveže in da imamo takšno stopnjo tveganja socialne izključenosti, 18%. Ena zadeva, mi imamo rast brez razvoja. Druga zadeva, politika ni obljubljanje. Politika je tisto, kar moramo, kar izhaja iz ustave in kar lahko. Ne? Zdaj, gospod Gorenak, ne morem več drugega tle kot malo nabija. Lebica bo vzela. Ustava ima člen v lastnini, vse ne moreš vzeti. Ne? Seveda, neko kriminalno pridobljeno lastnino, obratno dokazno breme, ja. Zdaj, te vaše podatke je treba malo, a veste, bolj refokusirati. Ni vse plača. Ne? Je tudi tisto neko celostna lastnina bogatstva, ki ga nekdo ima. In resni izračuni Umarja kažejo, da ima 10% najbolj premožni v Sloveniji, 47,3% vsega bogatstva. 20%, skratka, spodnji pentil najbolj revnih ima pa 0,5%. Ne? Zato mi smo pač v Levici za blaginjo za vse. To nam tudi veleva naša ustava. Veste. Ja, ampak če je gospod Gorenak... In če se še nekaj pogovarjava, veste, to je pa moja profesija. Bluziti o nekem srednjem razredu, dokar ima 2/3 ljudi manj kot poprečno plačo, pomeni, da pojma nimate o številkah, o katerih se dejansko pogovarjate. A veste, in mi se moramo, jaz sem bo malo ponavljal, poprečno v Evropski uniji z davki zberejo 40% BDP-ja. Ja. Slovenija ga zbere 37, Avstrija ga zbere 43, Romunija ga zbere 26, Bolgarija 29. Skratka, imamo tudi slovenska, imamo podatke, slovenska desnica in tle je v bistvu od SMC-ja do SD-ja vsem vmes, pa na pol včasih tudi Desus, vam na eni strani obljublja, kot ste sami rekli, novo Švico z davčnim zajemom Bolgarije in Romunije. Pa to ne gre. A veste, to je isto, kot da gre familija, hoče iti na družinsko pico, v bistvu ima pa peneze za otroško. Mi se moramo vprašati, kaj je naloga davkov. Okay, brez davku bi mi vsi tle bili betežni in bolj butasti, ker ne bi bili izobraženi, kot smo. Prav. Zelo v redu, zdaj pa prosim, če se odzovete vi, ki bluzite in vi, ki nabijate. Pa prosim, gospod, ki nabija najprej. No, pogledajte, gospod Trček, jaz nisem govoril o vas v Levici kot politični stranki v Sloveniji. Jaz sem govoril o evropskem levem političnem prostoru in našem. Značilnost te grupacije politične pa je oduzeti tismo, ki ima i dati tismo, ki nima. O tem sem govoril. Naša filozofija je pa drugačna. Uspodbuditi tistega, ki ustvarja, dobro, da bo ustvaril več in da bomo lahko dali tismo, ki nima. Gospod Melon. Poglejte, jaz se bom samo naslonil na agencijo Spirit, ki je dejala, da dejansko... Ne, jaz sem dal repliko, da se odzovete na to, da bluzite v srednjem razredu, ki ga ni. Zdaj bom odgovoril s tem argumentom gospodu Trčko. Ja. Spirit agencija je dejansko postregla s podatkom, da se nas tuji investitorji izogibajo zaradi previsoke obdavčitve dela. Nemška podjetja v Sloveniji so izjavila, to si lahko preberemo, da imamo preveč previsoko obdavčitev dela. Visoko izobraženi kadri naši, okay, najboljši kadri nam odhajajo. Pa jaz, spet mi učitajo potem politiki, da sem nor na te številke, ampak če ti nekaj trdiš, da je tako visoko. Ja, koliko pa pol je odstotek, ne vem, koliko je delo obremenjeno v Sloveniji v primerjavi z Evropo, koliko je obremenjena plača? Poglejte, jaz v odstotka ne poznam, je pa... Ampak če je najbolj obremenjeno? Je pa vi, v svetovnem merilu, je pa znano, da je dejansko slovenska plača nadpoprečno obremenjena. Lahko? Izvolite. Glejte, vi ste kandidat za poslanca v državnem zboru, vi morate nekaj vedeti, jaz vodim to razpravo in vas izprašam. Jaz vas sprašujem, če vi... Glejte, zavajate ljudi, če rečete, da je nekaj najbolj in ne poznate podatka koliko. Jaz pa vas zdaj sprašujem, koliko je torej odstotkov, kako je v Sloveniji obremenjeno delo? Lepo prosim. Poglejte, lahko vam povem primer za Avstrijo. Ne, če za Slovenijo vas sprašujem, vi ne kandidirate v zvezni parlament v Avstrijo. Če dovolite samo primerjavo za Avstrijo. Če v Sloveniji plačamo 1000 € davka dodatnega na zaposlenega, je ta obdavčitev v Avstriji 700 €. Govorite spravi, o migrantih. Tukaj vidimo, da je približno 30% pri nas više obdavčitev. Veste, dohodnina je progresija in ne more
morate preračunavati tako kot vi. Ampak zdaj smo eno poprečje vzeli. Ker Avstrija, ne, na določeni točki, to tudi migranti razlagajo na robe, ni davčno ugodnejša država. Na neki točki si v Avstriji obdavčen bolj. Je pa res, da mi še en florijanski reveži, če se pridajo svoje plače, dajemo v Avstrijo, ne plačamo nič dohodnine, ker Avstrija nima reveža in smo pri izvornem problemu. Ampak, vete, gospod Pegl, dovolj je, da poslušamo naše podjetnike, če pravijo, da je ena plača, ki jo morajo dati državi za enega zaposlenega, preveč in glede na svoje potrebe ne upajo še enega zaposliti, potem jih moramo poslušati. Če nam podjetniki to rečejo, da je ena plača še previsoka dodatna plača, ki jo morajo dati državi. Sprej moramo razbremeniti delo, da bo ta podjetnik celo dva zaposlil, da ga ne bomo imeli na socialni pomoči tega človeka. Super, da reši, ampak gledajte, te državi vi rabite 10 milijard, gospod Memon, 10 milijard rabite. Kje boste jih vzeli? Tako da boste Miliča poslušali, pa poglejte, sem že prej povedal, ko bo gospodarstvo zadihalo, bojo to multiplikativni učinki. Dajmo si to enkrat razumeti. Ja, ampak o multiplikaciji govoriti na pamet, koliko dvije težava. Poglejte, čisto jasno je, če ti razbremeniš delo in podjetje zaposluje, bomo na drugi strani imeli manj za socialne prispevke. Boste več dobili z vidika DDV-ja. Čista logika. Če bi ta bučka pila vodo, bi vsi drli k nam. OECD tax and wages. Slovenija 42,9, Avstrija 47,4, Nemčija 49,7. Socialna kapica in copate, ki ga predlaga NSI, je izračunalo ministrstvo za finance, ki ga trenutno ne vodi, še Levica bi pomenila izpad 780 milijonov. Si vi predstavite, kaj je 780 milijonov, pa ste zdaj ploskali, ajdemo tle, SDS za penzije in tako naprej. Še niže boste imeli, a veste. To so neke številke, o katerih se je treba pogovarjati, ne pa neke počes nabijati. To so dejstva in če ste včeraj poslušali, to ni na Pop TV-ju, kaj je njihova logika. Ne? Malo manj reven revež ne bo več lenuh in bo delal in rinto. Mi moramo to na glavo obrniti. Jaz sem rekel, v enem mandatu je odgovornost politike, da naše gospodarstvo preusmerimo v panoge, kjer bomo lahko vsakem zaposlenem izplačali saj 1200-1300 bruto, ker drugače brez tega imamo zaposlene reveže in bomo imeli crkujoče bodoče upokojence. In to je odgovorna politika. Ne pa, a veste, meni marsikdo reče marsikaj, klinc, ampak jaz moram preveriti. Vse me lahko tudi malo nabija, ne? Prav, kmalo nadaljujemo, tudi vi dobite repliko. Po oglasih se torej sprašujemo, ne? Vsi bi nižali davke, kdo bo pa krpal proračunsko luknjo, ki sicer ni več tako velika, ampak težave so v vseh blagajnah, zdravstveni, pokojninski, če hočete. Odgovore mora imeti politika, če hoče odločati o tem. Ostanite. Govorenje o razbremenitvi srednjega razreda je golo, lahko rečemo, tudi nabijanje, kot pravi en od nocojšnjih sogovornikov. Levica bi bojda v Evropi spreminjala stvari tako, da bi jemala bogatim. Desnica pa naj bi imela rada manj revne reveže. To so bojda rešitve, povzete po gostih nocojšnjih sogovornikih in uganili ste ja iz različnih političnih sredin prihajajo. V zadnjem predvolenem soočenju na tej televiziji ste. Z nami še vedno dr. Franc Trček Levica, Uroš Prikl Desos, Bernard Memon, Nova Slovenija, dr. Vinko Gorenak, SDS ter SD Bojan Horvat. Gospod Horvat, pa kar vam besedo. Socialni demokrati, zdaj ste 4 leta sodelovali v tej vladi. Kaj je potrebno na gospodarskem področju narediti? Katere domače naloge so vam še ostale? Ja, na gospodarskem področju, če se navežem na debato okrog davkov, je predvsem pomembno to, da davkov ne spreminjamo vsako leto. Ali pa takrat, ko se nam zdi, da bi bilo to potrebno. In naš cilj je, ne, da na delo res se razbremenimo davko, ampak na drugi strani pa povečamo tiste davke, ki so pod evropskim poprečjem. Eden od teh je sigurno davek na dobiček. Vemo, da je efektivna davčna stopnja 14%, uradno zakonska 19%, medtem ko druge razvite države, s katerimi se tako radi primerjajo, je ta stopnja vse tam okrog 25, če še ne celo več. Ne? Poglejte, prvi pokomentirajte. Ne? Ja, saj, kot vidimo, ja. Avstrija 25, Italija celo 33, ne? Nemčija zdaj tukaj na tem spisku ni, ampak ja. Mislim, da je tudi okrog 25. In seveda, če nekje druge želimo nekaj zmanjšati, moramo nekje druge dodati. Trenutna gospodarska situacija, o kateri smo zdaj poslušali, kakšno gospodarsko rast imamo in podobno, se lahko hipo spremeni.
Vidimo, kaj se dogaja po svetu, vidimo, da kak so šle delnice gor, da so naraščale. Zdaj mala neka nesigurnost na Bližnjem vzhodu pomeni spet nek preobrat. Kaj se bo dogajalo, kako se bodo vele sile med sabo zdaj naprej obnašali, noben ne ve. In ti ukrepi, ki jih napoveduje Trump, proti ukrepi, ki jih napoveduje drugi, lahko bistveno vplivajo na slovensko gospodarstvo, dobro, ki je vpeto ravno v mednarodne tokove in od njih zelo, zelo odvisno. Se vemo, da izvoz v nekaterih primerih prisega tudi 90%. Mm. Zdaj, gospod Gorenak, prej ste mi dejali glede Mačarske, pa ste dali primer, ne? Ampak, a ste videli, koliko ima davek na dobiček Mačarska na te grafike? 9% 9% zaradi to pomeni, da davek za dobiček, nizki, ki privablja to investitorje, še verjetno ne omogoča blaginje ljudem. Poglejte, Mačarska ima veliko več investicij, kot jih imamo mi, kar je posledica tudi teh 9%. Ko pa ste govorili o blagini, moramo pa zadeve gledati na dolgi, dolgi rok. Mačari so bili daleč za nami in nas sedaj dohitevajo. Čehi so nas pa že dohiteli, Poljaki pa tudi nas dohitevajo. Mačari so pa res še za nami. Čeprav sicer eden od mojih nocojšnjih gostov pravi, da ni najbolj pomembno, kakšne so plače, so te vendarle pomembne in moramo se primerjati, kakšne so, tudi z razvito Evropo, predvsem pa javni, zasebni sektor in minimalna plača. Te primerjave sporočajo nekaj o gospodarstvu, o politični klimi in predvsem o življenju na sončni strani Alp. Poprečne neto plače, marec, spoštovani, spoštovane, 2018, javni sektor neto 1243, zasebni 1007. Sektor država 1227, bom dal metodološko pojasnilo, minimalna plača pa 638. Zakaj sektor država? Javni sektor so tudi bolnišnice in vse ostalo, sektor država pa je tako imenovana javna uprava, ta ožji del državnega aparata. Ampak, gospod Gorenak, živimo v državi, kjer je pa vse dobro v javnih uslužbencih, ker tisti, ki financira vse skupaj, zasluži v povprečju manj kot tisti, ki jemlje od teh davkov. Je to narobe svet? No, tudi v Evropi boste našli neke podobne številke, razlog je pa predvsem v tem, ne, da je izobrazbena struktura, ne, če dovolite, v državni upravi nekoliko višja ali pa precej višja kot je v gospodarstvu. To pa seveda ne upravičuje, tako nizkih plač tudi v javnem sektorju. Namreč snažilka je tudi na minimalni plači in še kdo ne. Veste, kaj je najbolj žalostno, gospod Gorenak? Da čistilka ni na minimalni plači. Da so prvi štiri razredi tarifni J-skupine plačne. Umetno dvigneni, ne? Ja. Ja. A kako lahko poslanci državnega zbora, gospa, ki čisti tam, zasluži pod minimalno plačo in je ta država reče, oziroma državni zbor, ne, kot zakonodajalec, kot njen delodajalec, ne, če ni preko agencije, mi ti damo dodatek za to, da dobiš minimalno plačo. Si predstavljate, kako se počuti ta človek? Dodatek dobiš zato, ker si minimalne ne zaslužiš. Ne, ne, absolutno. Lejte, jaz si te zadeve znam predstavljati, ker sem tudi kot otrok živel v velikem pomankanju, da sva si najasnim. Ampak ni rešitev, še enkrat poudarjam, ni rešitev v tem, da nekomu vzameš pa daš tistemu, ki nima. Moraš ustvariti tako, ne tako, kak ste prej rekel, ampak na način, da bo ta sloj lahko živ. Sam poln želodec, ne? Poln želodec, gospod. Glejte, zdaj, kaj lahko mi, pa da ne bodo rekli, da mediji banaliziramo, ampak stvari moraš, najbolj banalne stvari moraš vzeti, mogoče gospod Trček bo pritrdil, največje absurde in potem delati primerjave. In potem vidiš, ne? Kaj je narobe v tej državi? Zdaj pa, gledajte s kakšne perspektive. Zavajate, to so bruto zneski, tam so bili neto. Tu ne bom joko, da imamo mi dobrih plača. Čakajte, ok, bom povedal, da je to potem 3000 evrov pa nekaj dobi. Nekdo s to plačo 3003 evre, ko je bil predsednik vlade, ni mogel preživeti. Ja, ok, 3000 neto. Predsednik republike, predsednik vlade, 65. plačni razred, potem pa predsednik državnega zbora, torej Brgles, 5709 bruto, poslanec, najnižja bruto plača poslanca je 3697, to so podatki AJPES-a, takšna so bila izplačila v državnem zboru, vojak, gledajte, pa zasluži 1287. Ampak vi ne boste, spoštovani gospodje, pa vsem spoštovanju, vi ne boste šli na frontu pa reševali te države, sam z besedami, ne? No, sem v izrednem stanju boste vodili državo na mesto predsednika republike, pa imate pooblastila, ne kot poslanci, ampak vojak pa dobi 1200.
Spoštovani gospod, del moje družine živi na hrvaški strani in sem tudi držal vaške straže 5-6 km od fronte, tako da ne počes nabijati, prosim lepo, pa se ne hvalim, da sem vojni veteran. No, pa še nekaj treba dodati, veste, pri teh zadevah, poslanska plača 3200, 3600, kar ste pokazali, poslanska plača je 2200 do 2300, neto govorim. Glejte, če mislite, da bi jaz bil v državnem zboru zaradi velike plače, lepa hvala, je ne rabim poslanske funkcije. Jaz lahko kot profesor, kar vi dobro veste, ne, zaslužim na fakulteti dve taki plači. Torej, nisem v državnem zboru zato, da bi lepo služil. Gospod Gorenak, vi bi imeli koliko plače kot redni profesor na fakulteti za varnostne vede? Koliko bi imeli plače? Imate redno, redno profesuro, ne? Ne, izredno, ampak izredni profesor vam danes dobi poslansko plačo, približno, tu nekje. Ja, ne? Ja. Veste pa, da lahko predavaš na treh fakultetah, pa dobi še enkrat toliko. Mhm. Skratka, apsolutno lahko to probava, sem pripravljen zaslužiti 5000 evrov na fakultetah. Torej, nisem v državnem zboru zato, da bi imel veliko plačo. Mm-hmm. Lepa plača je, ampak za to plačo jaz ogromno delam. Okay, odlično, odlično. Ne, bom kar, takoj bom dal vam besedo. Gospod Trček, popa v Levici ukinite vojsko. So, jaz nisem rekel, da mora biti ta vojska v državi. Ni celih 9% BDP, gledajte, koliko je to, 43 milijard, ne? Imamo lep znesek, ne? 430 milijonov, gledajte, lahko date vi revežem, dajte jim. Daj vas se resno pogovarjati, ne, da ukinemo vojsko. Mi neko obliko obrambe potrebujemo. Ni pa NATO hotel Kalifornija, veste, ni nobene potrebe oziroma noro in neumno je, da neka vlada samo obljubi, da bo dala 1,2 milijarde, pa se ne more odločiti ali nemški ali ameriški vojaški industriji, da ima to 1,2 milijarde v bazično znanost, v znanost, izobraževanje mladih, v stanovanjsko politiko in še celo vrsto, ker na ta način se bomo mi varovali. Vse nas ne bo kdo noben napadel. To piše celo v strategiji, a veste, če bo pa neki, če bo pa neka vojna taka ko vojna, nam pa kaj dost uno plehovje ne bo pomagalo, ne pomagala nam bo pamet. Verjetno je bilo pol bož, da otroke naučimo streljati samostreli pa z loki. Zdaj, pa resno mislim. Zdaj, vaš predsednik je nekoč vodil tudi obrambni resor, gospod Prikl. Bil je obrambni minister, bil je tudi minister za okolje. Koliko bo dal Desus, ne vem. Penzije bo šle 2% gor ali pa 3% za vojsko, pa mu dali 2%, ker pravi NATO, pa Trump ne bo več financiral. Desus tako. Je drag, je rekel. Ne, pogledajte, če mene vprašate, in se moramo odločati med maslom, hipotetično med maslom in topovi, je definitivno odločitev na maslo. Če se moramo odločati, zdaj pa v konkretnem primeru, ali bomo dvignili minimalno plačo, ki je preniska, ali bomo popravili krivice upokojencem, ki jim 5 let nismo valorizirali pokojnine, kdo je kriv za to, zdaj je priložen za to napako popravimo in vrnemo in priznamo to krivico tudi materialno, bom se seveda odločil za to. Tista 1,2 milijarde ali pa 120 tisoč evrov za NATO pa lahko počaka. Vse boste videli, koliko drugi dajajo, recimo, ne? Pa da mogoče... Ja, oprostite. Veste, to me pač ne zanima, koliko drugi dajajo. Či mi imamo v tej državi dilemo med tistimi, ki težko preživijo ali pa preživotarijo iz meseca v mesec, tam pa se pogovarjamo o ne vem kolikih ničlah pred decimalno vejico, potem pač tukaj ni dileme za men pika. BDP po državah, ne? Poljska 2%, 1,48, Romunija, Slovaška, Hrvaška, Mađarska. So glejte, kje smo. So what? Ko bodo pa naši ljudje, ki trdo ampak delajo... Ampak zakaj niste, ko ste patrije kupovali v vladi, v levi vladi, pa jasni, niste rekli so what? Sam prvi med enakimi je govoril, pa še to novinarjem. Gospod Pregl, nikoli in nikdar ne bom stisnil knofa za dodatna sredstva, za neko imaginarno... Dovoli, za neko imaginarno... Torej, za neko inštitucijo, ki se imenuje NATO, dokler bodo ljudje v Mariboru in okolici životarili, pika, ni to dilema. A kaj, na Primorskem pa so bogataši, ali kaj, mislim, jaz razumem, da v svojem okraju nagovarjate ljudi, ampak... Oprostite, seveda velja to za vse Slovenke, vse državljane in državljanke Slovenije, tukaj pri nas, Mariboru in okolici, pa še toliko hujši gmotni položaj, zato sem izpostavil Maribor. To vi prek Murja pa Koroške niste videli, gospod. Ma, videl, pa tudi Maribor. Če se še lahko samo navežem na tisto prejšnjo debato glede plač v javnem sektoru, poglejte, morate vedeti, da tukaj štrli iz poprečja kar nekaj teh področij, kot so šolstvo in v zdravstvu, zdravniške plače.
In dejansko je javno mnenje takrat bilo naklonjeno dejansko gospodu Štruklu. Očitno je zadeve uspel spogajati in danes smo tam, kjer smo in dejansko te plače so tiste, ki dejansko to poprečje dvigujejo. Sam res, kje boste vzeli to milijardo, ki jo morate dati Štruklu? Štrukl pride po volitvah. Če ste NSI vladi, gledajte, Štrukl bo vrgo za milijardo evrov zahtev bo vrgo na mizo, to veste. Ja, gledajte, mi smo navajeni tega, da so pogajanja vedno trda, ampak jaz mislim, da je ključno, kakšne pogajalce na drugi strani na vladi nastaviš, da dejansko ne popuščajo tam, ker mi moramo zagotoviti dostojne plače tistim, ki dejansko so zdaj podhranjeni in teh je preveč. Sem že prej rekel, mi imamo zaposlene reveže, pa zdaj ne govorimo o minimalni plači, jaz govorim tudi o tistih plačah, ki so recimo med 800 in 1100 evrov. Tu noč so dežurstva, tu noč so nadure, v zdravstvu je ogromno garanja. Jaz sem delal v zdravstvu 7 let in vem, kaj pomeni delati v zdravstvu. Kako vi zaslužite, gospod? Poglejte, jaz sem javni uslužbenec, podatki... Vi ste v obramnem ministrstvu nekje zaposleni, ja? Jaz sem javni uslužbenec, podatki v moji plači so javni, sem podsekretar v 42. plačnem razredu. To je koliko, povejte nam, koliko dobite v žep? Nimam težav povedati stvari, ki so javni podatek. Se pravi, okrog 1400 neto z dodatki, tukaj ni šteta še malca in prevozni stroški, se pravi, prideš potem mogoče recima na 1600. Pa vi ste srednji razred, ali kaj ste, kaj se rečete pred ogledalom? Jaz bi za sebe rekel, da sem srednji razred, tako. Ampak jaz sem mogoče zgorna polovica srednjega razreda, govorim pa danes predvsem o tisti, ki so v tej spodnji tretjini srednjega razreda in so res reveži. Sam vi mislite resno, pa ste se neke nizke cilje zastavili glede tega srednjega razreda. Gospod Gorenak, kakšen je SDS-ov srednji razred? Kdo je srednji razred? Koliko mora zaslužiti, da je nek srednji razred? No, gledajte, številko je po mojem mnenju težko postaviti. Ne? Ampak vendar, ok, govoriva, kaj mora normalno preživeti, iti na dopust, imeti avto, če kaj? Govoriva, vendar, če govoriva od te minimalne plače, pa do tiste maksimalne, ki jo ima predsednik države, potem je ta srednji razred tam nekje, po mojem, med 1200, 1300, kaj takega. Ne? Vi ste, pol gospod Horvat, že izven srednjega razreda. Se počutite že malo kar višji razred? Verjetno res. Ne? To je pač odvisno, kako so kriteriji postavljeni. Ja. V Nemčiji vemo, da ta srednji razred zelo natančno nekako opazuje in ga tudi pojasnjujejo, imajo tako imenovan spodnji del, ne, srednjega razreda, potem srednji razred, pa zgornji srednji razred, mogoče tako iz avtomobilske industrije. Glavno, tudi tam podobne debate potekajo, ne, tudi tam so ljudje nezadovoljni, na eni strani eni zelo bogati, ne vem, tam sem prebral nekje, da tale bivši predsednik uprave ali kakorkoli že Volkswagna na dan dobiva 3000 pa nekaj evrov pokojnine, ne, od Volkswagna, na drugi strani ga bodo pač Američani tožili. Pri nas je pa ena druga težava. Ne? Pri nas, to, kar je že bilo prej rečeno, ljudje zelo malo zaslužijo za polni delovni čas, ker so plače v določenih panogah mizerne. Ne morem se drugače izraziti. Kar se tiče, prej ste imenovali ljudi, ki čistijo parlament, jaz mislim, da se tu da na kak drug način tudi pomaga. Ne? Ampak, če gre nekdo zdaj na javni razpis za neki čistilni servis, seveda je potem obvezan po zakonu o javnem naročanju zbrati po tistih kriterijih, pač tistega, ki je najbolj ugodni. Ja. Zdaj, če so kriteriji postavljeni tako, da je to cena, edini kriterij, je seveda potem tisti izbran. Ne? In seveda tista gospa, ženska, kakorkoli že, ki tam čisti, pač dobi tisto minimalno plačo, ki jo še mora država dodatno, po moje, subvencionirati, ker pogodba njena o zaposliti je sigurno napisana tako, da je v prvem plačilnem oziroma prvem tarifnem razredu tam pri delodajalcu. Dame in gospodje, zdaj če malce parafraziram to razpravo, pa gremo na izjavo varuhinje človekovih pravic, lahko rečemo, kaže mi na smeh in povedal ti bom v bistvu, kje si, v srednjem, nižjem ali še nižjem razredu. Vlasta Nussdorfer. Zdi se mi, da tu tudi ne sme igrati veliko vlogo denar. Nekdo seveda, ki ga ima veliko, lahko gre na operacijo v tujino. Lahko si privošči lepotno operacijo. To je seveda tudi stvar prestiža in denarja. Vendar za tisto osnovno zdravstvo, zobozdravstvo, to je velik problem. Plačljivost zobozdravstvenih uslug. Tukaj so ljudje, ki prihajajo k varuhu brez zob in že ko odprejo usta, vidiš, v kakšnem pomankanju živijo in ko povedo, da imajo 300, 500, 400 evrov invalidsko pokojnino, si ne moreš zamisliti, da bi si lahko dali popraviti zobe. In tukaj opozarjajo, da so čakalne dobe predolge in zelo jih moti, če v isti ordinaciji nekdo reče, da pridejo na vrsto čez 6 mesecev, če bi plačali pa v sosednji ali celo v isti popoldne, isti dan. To je nedopustno.
zato ker vidijo, da se mora vse plačati. Tako torej, ne? Lahko bi dejali, ne? Pokažite mi plombe, ki jih imate v zobeh in povedali vam bomo, koliko imate denarja. Kar ne, gospod Trček, ne? 25 evrov stane pri moji zobozdravnici bela plomba, če hočeš imeti. Če pa tisto, kar ti plača zavod za zdravstveno zavarovanje, ne glede na to, koliko plačuješ od svoje plače, pa lepo je rjava, ki je po možnosti še škodljiva. Glejte, prva zgodba, v zobozdravstvu imamo več kot 50% koncesionarjev in je šolski primer, da to ne funkcionira. Zdaj, če bi se midva resno pogovarjala, da vam ali meni počejo trije zobje, smo javni osebi, če ne greva na Hrvaško, moraš imeti 2 jurja neto ali pa več, to ima 5% ljudi v Sloveniji, da to razblinimo. Zato tudi v Levici predlagamo zobozdravstvo nazaj v zdravstveno košarico. Jaz sem poslanec, ki dost čitam to, kar ugotavlja računsko sodišče. Ne, zdi se mi, da premalo gledamo na to. Njihova analiza 2014 ko imenovanih dvoživk, ne, kar tudi gospa Plaste omenja, ne, dopoldne, včasih kdo tudi malo počiva, popoldne je SP, je iz blagajne potegnilo 140 milijonov. Vsako leto 60, 50, 60 milijonov privatne zdravstvene, ali če hočete, zavarovalnice, pa OECD glih ni levičarski, pa je rekel za državo veličine Slovenije ena zdravstvena zavarovalnica. Veste, tle nekako v bistvu tičijo odgovori, pa če se vrnem prej na dve točki. Ne? En ključni programska cilj Levice je to, kar ima tudi največja zadruga na svetu, Mondragon, 5 plačilnih razredov v javni upravi in državni upravi. Druga zgodba, na katero pozabljajo stranke kapitala, veste, SD je stranka menedžerjev. Ne? Gospa Sonja iz gospodarske zbornice Slovenije je rekla, ampak tako težko, verjetno, če bi jo slikali, bi imela obraz, kot da kumarico je, ne? Problem Slovenije je tudi kapitalska donosnost. Zgolj Cipr in Bolgarija so za nami in verjetno zato ni kriv en delavc, ki se izgara, ampak je kriva in politika in številni svetovalci in management, ki bi morali misliti, kaj in kako bomo gospod delali, Forda, da bomo lahko bolje živeli. Vi ste stranka, vi ste menedžer, ja. Židan, vaš prvak, ki je bil menedžer v Panviti, zdaj ste res stranka, v bistvu se izdajate za socialo, ste pa elita. Glejte, zdaj, kakšen poklic do opravlja v določenem časovnem obdobju, jaz mislim, da nima ravno neke direktne povezave. Pravi, da ste, dobro, ja. On pač ima svoj pogled na politični prostor v Sloveniji, pač etiketira vsakega, tako kot pač se mu v določenem trenutku zdi primerno za njega, seveda ne za nas. Ne, jaz mislim, da pomembno je to, kak človek razmišlja in kakšni so njegovi cilji in nameni. In naši nameni so iskreni in zapisani črno na belo oziroma mogoče še v kakšnih drugih barvah na papirju, ki ga lahko vsak prebere. Mi ne obljubljamo nekaj takega danes, jutri bomo rekli ne tega, pa včeraj nismo rekli. Ne, in kar se tiče mene, jaz nimam nobene, bi rekel, me nič ni sram, da sem se odločil za to pot, da se potegujem za poslansko mesto. Ja. Tudi nimam slabe vesti, da sem kot menedžer deloval neetično in izkoriščal ljudi. To pomeni, da imamo ravno tako socialni demokrati, socialni čut, ne glede na to, ali dobro, je nekdo, ki je vodja, mislim, predsednik stranke, bil nekoč menedžer ali ne. Dovolite, gospod Horvat, nekaj. Tukaj imate verjetno točke svojega programa, ne? Če lahko, to je vaš program, samozavestna Slovenija. Vi ste imeli tudi program pred zadnjimi volitvami. Pa ste 3. septembra sklenili koalicijski sporazum z SMC-em in Desusom. Ampak tam noč so bile tudi zaveze za zdravstvo, ki pa jih niste uresničili. Zato mora tudi SD neke račune položiti, ne? Preden lahko govoriš, kaj boš naprej, ker si imel možnost 4 leta. Račune na koncu polagajo vse stranke, ne glede na to, ali so leve, desne, ali katere so pač tvorile koalicijo. V koalicijskem sporazumu se vloge razdelijo. Ne? In področje zdravstva je nekako bilo dodeljeno stranki Modernega centra, takrat se je še bilo nekoliko drugače imenovala, in oni so tudi potem peljali program, ki so si ga pač zastavili. Sem, vi ste stažirali, ne? Vi ste ne, stažirali. Mi smo ves čas opozarjali na določene pomanjkljivosti, ampak žal, na nek način, ministrica, ki je vodila ta resor, tale, ki je pač zamenjala nekoga prej, ni uspela spraviti stvari tako daleč, da bi bile užitne za koalicijo. Kako že pravijo, kamoli, mačka ima 7 življenj ali 9, koliko jih ima Milojka Kolar? To bi jaz težko presodil, ne? Jaz nisem veterinar, da bi vedel točno, koliko življenj ima mačka, ampak videl sem že dosti povoženih mačk, pa verjetno jih ravno nima 7, govori se pa. Poglejte, če je to res, kar vi pravite,
je treba jasno povedati, da smo vložili dve interpelaciji. Dvakrat je vaša stranka imela možnost pritisniti klo gumb za interpelacijo in bi gospa odšla. Pa bi Vilar dal boljšega ministra. Interpelacije so bile tudi takrat, ko ste imeli vi svoje vlade. Ne? In tudi takrat so bili tehni razlogi za pritisniti za, ne? Ampak tudi vaši koalicijski partneri so igrali tako, kot ste jim vi naročili. Ali pa tako, kot ste se dogovorili. Tri ministre na en dan. Ja, eni so pa tudi odhajali in povzročili potem krizo in potem seveda nove volitve in podobne zgodbe. A vi ste se zmenili, da torej interpelaciji lastne koalicije se ne podpira? In ste sledili temu in je potem veljalo to tudi za Kopač Mrakovo, ki je komaj preživela. V večini primerov je bilo tako, v enem pa verjetno sami veste, kdo je rešil Kopač Mrakovo? Veste, kdo je rešil Kopač Mrakovo? Ne Desus, ne SMC. Veste, kdo je rešil? Alenka Bratušek. Vedo. Tisti glasovi. To je res. Drži? Drži. Drži, gospod Memon. Ja, če dovolite, bi se samo dotaknil te problematike zdravstva, ne? Prav imate to, kar ste povedali, glede zavod za zdravstveno zavarovanje. Poglejte, problem pa je ključni ta, da imamo samo en zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije in to ni zavarovalnica, to je sklad, ki določa obseg storitev in obseg financiranja. Spravi, je nekonkurenčen na trgu. To je isto, kot da bi danes midva šla avto zavarovati in bi imela samo eno zavarovalnico. Seveda bi ta zavarovalnica nabila ceno zavarovanja mojega avtomobila v nebo. Zato je ključno. Čekaj, samo, mi dva ne predpostavljava, da mogoče v zdravstvu pa kdo kaj v žep da pri kakšni žilni opornici ali pa čem. To je drug problem, če mi date malo več časa, bi tudi glede korupcije povedal še svoje stališče, lahko pa se ga zdaj takoj dotaknem. Poglejte, jaz sem prepričan, da je korupcija načrtno vzpostavljen koruptivni, se pravi sistem s strani odločevalcev v zdravstvu. Se pravi, čakalne vrste so načrtno vzpostavljene s strani odločevalcev. Zakaj? Zato, ker tisti, ki odloča o aparaturah, o resursih v zdravstvu, o materialu, o ceni materiala, lahko zadeve tako podhrani, da bo lahko upravičil zasebno dejavnost sebi vprit ali svojim povezanim osebam. Se pravi, če v javnem zdravstvu čakaš na magnetno resonanco tri leta, ne poskrbi, da bo stanje takšno kot je, da boš lahko upravičil svojo zasebno dejavnost. Okay. In čakalne vrste ustvarja dejansko korupcija. Kako boste to preprečili? Kaj piše v vašem programu? Vi več, zdaj se preveč vrtite okrog tega, kakšno stanje je. Vsi vemo, da ni v redu in polagamo upe na to, da bo bolje. Če ne, pa lahko si ne gremo narediti samomor, pa konec. Se strinjam. Preprečili bomo tako, da bomo ukinili monopol Zavoda zdravstveno zavarovanje Slovenije, vpeljali na področju zdravstva konkurenco. Čakaj malo. Konkurenca je bila vedno zdrava. Vi greste iz socialnega, dokladnega sistema pristopa, greste kaj? Na tržni model, ali kaj greste? Poglejte, to je zgodba, ki jo moram povedati do konca, ker zdaj, če me mes prekinete, potem zgleda glede, res, da nima, da ne pije vode. Konkretni, gospod Memon, niste konkretni. Kaj boste znižali prispevne stopnje, ali kam se bo namenil ta sklad? Če pa mi imamo sistem, tudi plačni sistem je temu prilagojen, da gre v državne podračune. Poglejte, zdaj pa imate Zavod za zdravstveno zavarovanje, ki pove, koliko lahko se naredi operacij in koliko bo cena operacije. Je to normalno na trgu? Ali naj dejansko trg odloča, koliko mora biti, ja, splošni dogovor, ampak koliko naj bo stent? Zakaj je stent pri nas predrag? Zakaj je v Avstriji stent 30% naše cene? Zato, ker je nekaj narobe z našim sistemom financiranja. Kaj naj, nekdo dopušča pa takšne cene? Ejte, jaz to poslušam. Mi imamo ministrstvo za zdravje. Ko tle začnemo govoriti o konkurenci na trgu kot primarnem fokusu, to pomeni, da se revež ne bo smejal, pa če mu poči zop, je to reveš 95% prebivalstva, ki nima 2 jurja plače, da si bo dal umetni zop narediti, pa da bo dokaj kmalu zgaran, če bomo imeli tako gospodarstvo na minimalnih plačah, bolj malo penzije užival, ki bo preniska in bo betežen in nao prišel na vrsto. Kaj narediti? Gledajte, praktične zadeve. V bistvu dva modela osnovna sta zdravstva, angleški, ta nacionalni in nemški. In to je splošno znano, ko lobira pri NSI-ju. A veste, ko reče Vrtovec, dobro, naj denar spremlja bolnika, pa bo šel na operacije pri nas, ali v tujino, bližnjo, ali daljno. Pol jaz rečem, dobro, pol dajmo medicinske fakse v kinter, kaj? Nehajmo se hecati iz prepomembne zadeve zelo in tako povšalno govor. Zelo kratka replika, gospod Memon, pa potem pa bomo na oglase. 2-3 stavke, no, prosim. Poglejte, mi bomo samo vzpostavili to, da bo se lahko pacient sam odločil, kam bo šel, ali bo šel v ta koncesionarski javni del, ali bo šel v se pravi koncesionarje ali javno zdravstvo. Kaj boste spremenili? Zakon o zdravstvenem zavarovanju boste spremenili, zakon o zdravstveni in se bo pacient lahko odločil, kateremu izvajalcu bo šel in temu izvajalcu bo v interesu, da bo in povezan, bo tam dal svojo kartu, se pravi tudi zavarovalnici bo v interesu, da bo imela čim boljše izvajalce, ki gledajo kako na denar, da ga ne trošijo za žilne opornice, tako zdaj
ugotavljamo, da jih preplačujemo za trikratno ceno. In se pravi, bo to povezan sistem. Pacient se bo odločil za zavarovalnico, zavarovalnica se bo pa odločila za tistega izvajalca, ki dela racionalno in bomo spostavili eno konkurenčnost, vsi bojo pa plačani iz javnega denarja. Se ne govorimo o zasebnem, ki ga boš moral kriti svojega žepa. V enem stavku. Zakon o zdravstveni dejavnosti, zakon o zdravstvenem zavarovanju, zakon o dolgotrajni oskrbi. Zakon o zdravniški službi, verjetno tudi, ali ne? Tudi, pa še verjetno kak zakon, skupna javna naročila in pa prevetritev, kako, torej organizacija bolnišnic, tudi zdravstvenih domov, da se ne bodo te anomalije, ki so bile prej navedene, dogajale. Kmalo, in to Andreja. Mislim, da je rešitev sistema in to smo mi ministrice Ne vem, zakaj se mi zdi, da to sem to bral v koalicijskem sporazumu. Veste, zakaj ne vem, se zakaj zdi? Se mi to Veste, zdi. Veste, zakaj se nam zdi? Ker smo tudi mi to brali in brali ven ne, iz koalicije. Ne, vi ste to podpisali za razliko od mene, ne sem brali. Dovolite, sveda smo podpisali. Ven smo brali ministrici, da je videla, odkot beremo, ampak nas ni slišala. Gospod Prikl, vam znana grafika, ne? Tole piše. Ja. Zelo preprosto, ne? Ja. Zadnjič ste mi tako hitro umaknili, pa ste rekli, če ne poznam vsega, ne? Evo, danes vam bom povedal še enkrat več, da je še kaka stvar, ki sem jaz prej... Da še kaj več niste naredili. Ne, da je še kaj več potrebno narediti, nekaj je narejenega. Hočem vam pa nekaj povedati, ne? Yeah. Tudi nekaj denarja, zdaj pa kakor hočete slišati, smo zmetali, smo namenili za skrajševanje čakalnih dob, pa ni učinkovito... Pa tudi za sanacijo bolnišnic, ne? Hvala bomo nadaljevali, dame in gospodje, ne? Še naprej bodo reševali zdravstvo, vaše pokojnine, če hočete, na vas pa je, če jim boste verjeli. 3. junija boste odločali ali pa tudi ne odločitev prepustili drugim, če ne boste odšli na volišča. Ostanite z nami, zadnjih 25 minut finalnega soočenja te televizije prihaja kmalu. Dame in gospodje, dobrodošli nazaj v zadnji del zadnjega predvolilnega soočenja pred volitvami v državni zbor. Kaj vas mogoče zanima, kakšno pokojnino boste imeli, kakšno bo slovensko zdravstvo? No, to vam ne moremo povedati, lahko pa vam obljubijo, če bodo pa uresničili, na to pa boste morali še kar nekaj časa počakati. Skratka, zadnji del soočenja, spoštovani predstavniki političnih strank, gospod Trček, Prikl, Memon, Gorenak in pa gospod Horvat. Zdaj pa zelo konkretno. O zdravstvu smo nekaj že povedali. Gospod Memon, mislim, da vam dolgujem še v zvezi s tem besedo. In me konkretno zelo zanima. Torej, mi bomo tudi kasneje neke konkretne podatke videli. Bo torej zdravstvo, če boste vi v vladi, bodo ljudje imeli boljšo dostopnost zdravstvenih storitev ali bo tako, kot je v zobo zdravstvo, ki, kot pravi gospod Trček, smo ga s koncesijami uničili? Dostopnost bomo uredili s tem, da bomo zajezili korupcijo, kot sem že prej povedal, in s tem, Kako da bomo... Kako boste zajezili korupcijo? Prosim? Kako boste zajezili korupcijo? To, kot sem povedal. Se pravi. Jaz mislim, da so imeli tudi ti interese, do zdaj pa je niso, ne? Poglejte, prvo je potrebno v vse javne zavode dati strokovne kadre. Če zahtevamo v mariborski občini, ki obrača dosti manj denarja kot UKC Maribor in UKC Ljubljana, zahtevamo, da mora imeti direktor občinske uprave ne vem kakšno menedžersko izobrazbo. Zahtevamo cel kup pogojev glede delovnih izkušenj v gospodarstvu. Je potrebno iste pogoje zahteva tudi v zdravstvo. Ker zdravstvo je tako velik sistem, da ga morajo voditi profesionalci in to so menedžeri, ljudje, ki se spoznajo na organizacijo in na finance. Ok, zdaj ste gospodu Fliso svojega mesta povedali, on je žilni kirurg, ja, da on ne more biti direktor. Ne, tega nisem rekel. Moje stališče pa je, da je zdravnik zelo slab direktor, zato ker ima medicinska znanja, nima pa ekonomskih znanj in tu je že srž problema. Dobro. Druga zadeva je pa trg, ki ga bomo spostavili za zavarovalniške konkurence. Jaz verjamem v to področje in da bo dejansko, potem se stvari same začnejo urejati, ker je interes izvajalcev in zavarovalnic vzajemni. Zdaj pa ne, takole ne. Ko mi takole razpravljamo o tem, kaj se v zdravstvu dogaja, ali je v redu, da je gospod Šabeder, ki vodi UKC Ljubljana, ali on menedžer, ali bi mogel biti zdravnik, oni tam fino kradejo, ne, pri teh opornicah. Ne, gospod Gorenak, vi ste že dolg časa zelo na svetu, izkušen mož ste, izkušen politik. Kaj bo ta parlamentarna komisija, ki je dobro vodila vaša poslanka Jelka Godec, ne? Kaj bo prinesla, kak bo na koncu epilog? Da bomo tako kot pri TEŠ-6 spoznali, da sicer en drug rotnik ne, ima ne vem, neke milijone v sefu, ampak na koncu ne bomo nič procesirali in karavana bo šla dolo. Mi pa bomo še naprej, če čez 4 leta mogoče podobne sestave, lajali v luno.
No, poglejte, parlamentarne preiskovalne komisije so ustavna kategorija, ki do tega mandata, to treba priznati vsem političnim strankam parlamentu, praviloma niso prišli do nobenega zaključka. Praviloma. Ker je pač parlamentarna komisija opozicijsko orodje, koalicija je pa pol tista, ki sprejema v končni fazi sklepe in napredek tukaj je. Če pa menite, da bi Jelka Golec ali Anže Logar ali kdorkoli drug bil tisti, ne, ki bo prišel z lisicami, pa nismo na pravi poti. Na tej točki je policija tista, ki mora opraviti svoje naloge in to preprosto mora opraviti. Sledi seveda tožilstvo in sodstvo. Vi ste svojo kariero začeli... Vi ste svojo kariero začeli kot takrat miličnik, ne? Danes bi bil to policist. Ne? Zdaj pa vas sprašujem, ne? Pa pusti vas zdaj prvaka vaše stranke, pa Patrio, lepo prosim, pa krivosodje. Pustma to, ne? To smo zadnji z gospodom Breznikom, pa mislim, da smo razčistili. Zanima me to, ne? Kje je največja težava v tem pravosodju? Pri policiji, ker ne raziskuje vsega oziroma se izbira primere, pri tožilcih, ker si ne upajo do konca, ali pri sodnikih na koncu, ker najdejo znotraj svoje diskrecije takšno interpretacijo, da določeni niso obsojeni. Vi ste človek Grema s doktoratom in jaz pričakujem jasen in nedvoumen odgovor od vas. Ja, prvič. Policija svoje delo opravlja kolikor toliko, z izjemo vrha kriminalistične policije, ki ravna dokaj politično. Drugič. Tožilci svoje delo opravljajo bistveno slabše. Bistveno slabše. Ker ne pripeljajo, se vete, ukvarjajo se potem s kako drugo zadevo, ne pa z najhujšim kriminalom. Sodišča pa pod kapo neodvisnosti premalo delajo. Glejte, samo en primer. Sedanji predsednik sodišča v Ljubljani je poročil, kako je v Bosni, veste, pa jih imamo za, nekje za nami. Je rekel, ponedeljek, torej sreda, četrtek se sodi, v petek se pa piše. Pred nas se pa sodi enkrat na teden, ne? Recimo posamezen primer. Skratka, sodišča najslabše, tožilstva nekoliko boljš, policija pa, kot sem rekel... Kaj je prav? Vi ste bili notranji minister v drugi Janševi vladi, ne? Je prav, da si notranji minister nastavi svojega direktorja policije? Zdaj mi dva pusva ta formalni postopek. Na koncu se ve, da ima minister za notranje zadeve vpliv. Je prav, da si nastavi mislim, svojega... Mislim, da je prav s tem, da to meni ni bilo omogočeno. Namreč, moja predhodnica je v zakon zapisala, da je generalni direktor policije nezamenljiv. In jaz bom rekel, sem lahko generalnega direktora policije prosil, lepo prosim, odstopi. A si predstavljate to situacijo? Kak minister si lahko, ne, če ne moreš postaviti prvega šefa policije? Imate vaš politični kolega, pa je nastavil Romška, ne? Ne, sej, jaz trdim, da je potrebno, da ima minister vso možnost, da nastavi tistega, ki mu najbolj zaupa. To jaz mislim, da je prav. Delo organov odkrivanja in pregona kaznivih dejanj, ker govorite toliko o korupciji, verjamem, da imate rešitve tudi za to. Kaj pospešiti, kaj narediti? Ja, hvala za vprašanje. Poglejte, v Sloveniji padajo večinoma zadeve na procesnem pravu, ne na materialnem. Bodimo si odkriti in dejansko tukaj je ogromno mahinacij, ki jih pač odvetniki znajo peljati za svojimi strankami. Kot je že bilo ugotovljeno, tožilci svojega dela ne opravljajo dobro, kje pa je največji problem pri sodnikih in kar bomo mi rešili, sodni svet ne sme biti sestavljen samo iz sodnikov, ker dejansko vrana vrani ne izkljuje oči. Sodni svet mora biti tudi strokovnjaki iz področja prava, akademiki, vrhunski strokovnjaki v Sloveniji in tisti morajo odločati, kateri sodniki so primerni za sodniško funkcijo. Trajni mandat, seveda se ga ne bi dotikali, bi pa naredili poskusno dobo. Se pravi, tisti ki, sodniki, ki bi neko pripravništvo dejansko izpeljali brez nekih, se pravi, v nekem poskusnem obdobju, da bi bili dobro ocenjeni, lahko upravljajo trajni mandat, v nasprotnem primeru pa ne. Se pravi, mi rabimo dobrega sodnika in neodvisnega. Jaz si ne želim, da bi bil ta sodnik naklonjen Novi Sloveniji ali pa kakršnikoli drugi stranki. To mora biti strogo profesionalna oseba in to lahko dosežemo šele samo takrat, ko bomo sodni svet dejansko razširili tudi na strokovnjake, ne izključno na sodnike. Za vse enako vprašanje, reelekcija sodnikov da ali ne, specializirana sodišča da ali ne, finančna policija da ali ne, gospod Horvat. Če gremo od zadnje naprej, zadnja dva da, za prvo pa nisem pripričan, da je to najboljša rešitev. Jaz mislim, da je ključni problem to, kar je že bilo omenjeno, da je pri nas procedura tista, ki je slabo izpeljana in zaradi tega prihaja do velikih, bi rekel, odstopanj od hitrosti sojenja med tistimi,
ki storijo kakšen manjši prekršek ali pa kakšno manjše kaznivo dejanje in med tistimi, ki jim je očitano kako večje kaznivo dejanje in imajo dovolj denarja, da se lahko angažirajo odvetnike, gospod ki ga branijo. Kar se tiče trajnega sodniškega mandata, ostane z daljšo preizkusno dobo. Ne vem pa, kaj ste še vprašali, relik? Specializirana sodišča je bilo moje ja, absolutno. Se pravi, da bi ti lumpi, ne, Kovačiči pa razni šli, glede, potem... Gledajte, mi imamo danes NPU, ki je specializiran, imamo specializirano tožilstvo, nimamo pa specializiranega sodišča. In zanimiva zadeva, ta sestava državnega zbora je potrdila sklep Logarjeve komisije v unem prehodnem poročilu, prvem, kjer je bilo rečeno, moramo ustanoviti specializirana sodišča. Finančna policija? Finančna policija jo pa že imamo, samo imenuje se drugače. Če pa dovolite, sem tisti, da pojasnim. SMC je v poslanec, ki jih sicer ni tukaj, ki je izstopil ta zadnji, je jasno rekel na enem soočenju na televiziji. Govorite o gospodu Krajncu? Ne, govorimo o Zorman, Rozman, ja, kako ja. Se že piše. Ja. On je rekel, predsednik vlade Cerar je osebno preprečil ustanovitev specializiranega sodišča. To so njegove besede. Vete, to pa me moti. Ne? Pa bi bilo prav, da se tudi pojasnijo, ne? Kot ste rekli. Ne? Poglejte, tudi to, jaz se bom navezal. Nova Slovenija je predlagala specializirano sodišče za bančni kriminal. Kriminalce je treba dati v zapore in dejansko naša želja ni bila požegnana s strani vladajoče koalicije. Se pravi, mi smo želeli iti po islandskem primeru, zapreti tiste, ki so dejansko nam povzročili 5-milijardno luknjo in tudi specializirana sodišča, gledajte, tudi na drugih področjih, ne samo bančni kriminal, tudi gospodarski kriminal, ker to so le specifična področja, s katerimi se morajo strokovnjaki ukvarjati in se morajo na tem področju tudi v tujini specializirati. Re-elekcija sodnikov, finančna policija. Se opravičujem, ker vas nisem slišal. Re-elekcija sodnikov pa finančna policija. Ja, apsolutno. Jaz zagovarjam dejansko tudi nek finančni inštrument nadzora, se pravi, jaz bi podprl, se pravi. Vi ali stranka? Zagotovo bi tudi stranka podprla, če bi bili dobri nameni v zadju. Glejte, če na koncu nismo malo, če ste vi vladi, lepo prosim, če bi bili dobri nameni, vi dvomite svoje ljudi? Ne, govorimo o tem, da če, če bi mi vodili vlado, govorite. Ja, jaz mislim, da želite v vlado, zato ste verjetno tukaj, ne greste za to, da boste vlado, v opoziciji. Če bi mi, pol naravite programa. Zdaj vas razumem, če bi mi vodili vlado, bi reši specializirali sodišča, se pravi za bančni kriminal, za gospodarsko kriminaliteto in bi tukaj svoje delo opravili. Se pravi za tožilci in sodniki speljati postope do konca. Ti ljudje morajo sedeti, kriminalci morajo v zapore. Ja, gospod Sprekl, ja. Re-elekcija, ja. Specializirana sodišča, ja. Tretje vprašanje. Finančna policija. Finančna policija, inštitucijo že imamo v tem trenutku, se malo drugače imenuje, bi pa želel kakšna večja pooblastila te inštituciji. Gospod Trček. Glejte, pozabljamo na eno zadevo. Tako policija, kot tožilci, kot sodstvo so bili zazujfani. Policija, ki je malo navajena na red, se je celo preveč pustila zazujfati. Tle se verjetno celo jaz pa Gorenak strinjava, ko sem jaz začel na začetku mandata za boljše stanje v policiji. Druga zadeva, mi imamo nek relikt, kjer se jaz strinjam s predsednico ustavnega sodišča, ki pravi, da bi morali odzeti pravico državnega zbora, da imenuje sodnice in sodnike rednih sodišč. Jaz se s tem strinjam. Tretja veja oblasti mora dobiti avtonomijo. A veste, mi naredimo lahko še toliko inštitucij s ponesrečenimi organigrami, kar sem zelo dobro videl na tej preiskovalki pranja denarja, ki bojo pod političnim vplivom strank in bomo imeli zadevo sfiženo. Sodstvo mora dobiti dovolj penes ali denarja, če ne razumete to mojo besedo, da si nazaj vzpostavi avtonomijo in tudi odgovornost. In meni je žal, da Klemenčič, ker sem tudi javno povedal, ni šel s tem, da se dejansko to po domače povedno odreže iz ustave. A veste, ker stara politika, pa tle SDS najbolj tulu, pa včasih tudi SD malo potiho, ne, ko je bil kandidat nekdo, ki je sodil na kaki limanici, kjer so se ujeli, jim pa ni bil po volji.
Preveč tega sem se nagledal, zato jaz sem tudi striktno, jaz sem tudi javno povedal in sem rekel, jaz ne bom žegnal sodnic in sodnikov v državnem zboru. Odgovornost stroke je, da dejansko avtonomno to prevzamejo, mi imamo pa tudi veliki problem v vseh teh treh resorjih, pa še druge, ki nas bo tako udaril po glavi sred naslednjega desetletja, nam bo mogli živeti. Generacijsko vrzel. Ne, nam so številni resori stari, poprečno stari skoraj 50 let. Pa nimam nič proti izkušnjim starejšima. Imamo demografske podatke, ja smo jih že pokazali v eni od oddaj. Gospod Prikl, ne strinjate se. Ma ne, ta vprašanja se bila toliko enostavna, da ne, še jaz nisem imel kaj za pripomniti. Ampak Trček naš je toliko razširil to zadevo in ga sprašujem, če državnemu zboru oduzamemo pravico do imenovanja sodnikov, kako pa potem, kdo jih bo imenoval, a bo mogoče vlada to imenovala? Tretja veja oblasti, sama za avtonomijo, ki mora prevzeti odgovornost, seveda. Kot se v družbah, ki imajo neko višjo politično kulturo, tudi višjo kulturo sodstva dogaja, pika. Franjo, ti dobro veš, da sistem, ko se sodniki v državnem zboru imenujo, na noben način ne jemlje njim suvereniteta, samostojnost, avtonomnost in tako dalje. Je pravosodje ali pa želja po vplivu na pravosodje lakmusov papir vsake vlade pa politike, gospod Gorenak? Načeljamo, ja, ampak, ja, bom rekel, ampak pogledajte, jaz podpišem Trčkov model, ne, ko bomo Slovenci plačevali 42 evrov za delovanje, vsak Slovenc 42 evrov. Dokler pa Slovenc plačuje 86 evrov na za delovanje pravosodja in dokler sami sebe imenujejo z negativno selekcijo, da v vrh pridejo tisti, ki so najslabši, tisti, ki so dobri, pa od spod, pa ne. Do takrat je pa kaj prav, da je državni zbor. Prek palca bo rekel, da je saj 13 centov pa pol od tega, to, kar se Janša toži že 20 let. Jaz ne bom omenil Janša. Ampak, ne, gospod Gorenak, takole, ne, smo se na eni prejšnjih oddaj pogovarjali. Policija je avtonomna, dokler ne preiskuje mene. Dokler mene ne... Ja, vsaka policija... Povejte mi en primer, ko je bil preiskovan politik, ali je bil sprocesuiran, ali strani, se pravi, policije, ali tožilstva, kakšne finančne institucije, ali če hočete KPK, ko je dejal, da ni politična gonja, da je to avtonomna preiskava in fajn, da ga preiskujejo in najkar naredijo svoje delo. Jaz se strinjam z vami, da, imamo, rekel, da imajo politiki pogosto tak, to, kar govorite. Jaz se s tem z vami strinjam. Pri nas si želimo neodvisno sodstvo, mi nijamo nobenega tajkuna v naši stranki. Jaz se vam opravičujem, ni dovolj, da si to želite. Vsak dan si morate prizadevati za to, če tudi v programu imamo zapisano. Misli resno, ta program, če si preberete na naši spletni strani... Jaz sem tudi imel program pa koalicijsko pogodbo, pa ste videli, da je gospod Prikl rekel, da še lahko par točk našteje, ko niso izpolnili. Ja, jaz si samo želim dobre pogajalce, če bomo dejansko se enkrat pogovarjali za koalicijo. Jaz upam, da bodo sprejeli naši partneri ta naš program ali pa vse ta ključna izhodišča, ki ste jih odprli. Kateri so vaši partneri? Je gospod Gorenak oziroma njegova stranka vaš partner? Bodoči partneri bodo tisti, ki bodo dejansko nam prišli nasproti, spravi bomo vsi blizu glede tega, da lahko ta program čim večji meri realiziramo. Poglejte, mi imamo proporcionalni volilni sistem in smo se dolžni dogovarjati. Mi smo se dolžni pogovarjati, tak nas sili ta sistem volilni v to. In ne moramo reči, da jaz zapiram vrata nobenemu izmed leve in desne. Čisto vsi bodo naši pogajalski partneri. Čisto vsi. Boste vi njihovi, smatrate? Gledajte, na če koga se upirate, verjamem, na koga da... največ stavite? Verjetno ne živite v prepričanju, da bo NSI zmagala ali bo presenečenje vse javne raziskave mimo in 3. junija zvečer izvemo, Nova Slovenija je zmagala. Poglejte, sposobnost in besede gospoda Boscarola, vedno si moraš postaviti zelo visoke cilje v življenju, da jih lahko potem tudi dosežeš. Seveda, mi delamo na tem, da zmagamo. Ampak ko visoko letiš, lahko tudi zelo nizko padeš. Se zavedam, mi imamo visoke cilje in verjamem, da enkrat bomo sestavljali vlado in upam to čim prej in si hkrati tudi želimo verodostojne partnerje, s katerimi smo pogovarjali o programu, predvsem o programu. Verjetno replika, ne? Gospod Prigl, tokrat na vas, ja. Vrnil se bom na tiste štiri točke, ki ste jih naštel iz programa, koalicijskega programa in se nanašajo na zdravstvo. Nisem si vseh zapomnil in ste mi očital takrat, ne, kako ne poznam koalicijske pogodbe in sem vam povedal, da koalicijska pogodba... koalicijska pogodba vsebuje tudi več točk na zdravstvo. Nekatere smo, ne boste verjeli, nekatere smo celo uspeli realizirati. Pa tudi demografski sklad. Povedal sem pa vam hkrati, tudi če dovolite, no, malo z nasmeškom, ne, na tiste ključne točke, ki pa iz koalicijske pogodbe niso bile uresničene, ja, boli me, peče me, demografski sklad ni bil realiziran. Ja.
Ja, ja. Ljudi in peče marsikoga, ne, najbolj pa upokojence. Ampak poglejte, mi smo pripravili ta zakon, ko na koncu morda malo naivni izpadi, Desus pa za vse, veste, ne more biti kriv, ko smo na koncu naivno izpadli, da smo sami ostali za tem konceptom, ki je dober za sedanje generacije in bodoče generacije upokojencev, ko smo videli, da ne bo tukaj konsenza, smo ga pa sami vložili v proceduro, evo, predsednik vlade odstopil, to je naloga naslednjega mandata. Gospod Horvat, vaša stranka bojda stranko Janeza Janše niti slučajno v koalicijo. Gospod Židan je večkrat, ne v tem studiju, ampak na tej televiziji povedal, da stranko, ki deli, ki straši ljudi, vi ne greste v koalicijo. Tako je. Tako je, seveda. Nedvomno. Nedvomno. Tudi za ceno opozicije. Gospod Gorenak, vi se smijete. Ja, vete, zakaj se smijem? Ja, povedaj. Zaradi tega, ker nam učitajo, kako smo nepovezovalni, kako smo napadalni, izključevalni in tako dalje. Sprašujem in vas in gledalce in vse, kdaj je SDS izključevala kogarkoli? Nikoli. Nikoli. Ponavljam, nikoli. Pa je gledalcem všeč ali pa ne. Leta 2004 je v pisarni Janeza Janše sedel gospod Borut Pahor, ki se je koalicijsko pogajal. Pred pisarno pa sta paradirali dve vaši poslanki, Majda Potrata in ena ljubljanska poslanka, ki sta kričali, izstopili bomo iz SD, če bi Pahor slučajno podpisal kako pogodbo. Vidite, to je izključevalnost. Vi ste za nas dobrodošli partneri. Jaz mislim, da izključevalnost ni bila mišljena samo pri koalicijskem povezovanju, temveč, če pogledamo malo po tej naši prelepi deželi, te jumbo plakate, bomo takoj videli, katero izključevalnost imamo mi v mislih in zaradi česa se mi z našim programom ne moremo povezovati za takim, ki pač ima nekak čisto kontradiktorne stališča do določenih. Recimo do tega, na kak način bomo obravnavali begunce, ki se lahko danes ali pa jutri ali pa so se že pojavili. Opustite begunce. To je bi rekel, ena izmed vrednot, ki pač za našimi skupaj ne gre. To pomeni beguncev, enako obravnavati vse ljudi. Lejte, tudi oni so ljudje. V Sloveniji ni. Ja, v tem trenutku v Sloveniji imamo pa ilegalne migrante. Strokovno se morate podkovati. Ja. Gospod Trček. Zdaj, če se malo pošalim, na koncu se vas bo vseh pet prijelo za roke. Ja ne, na pivo bomo šli, ampak če smo resni... Ja. Pa vse mi smo vse skozi glede, resni. Ne, ja, seveda se smo. Ja. Razen Nove Slovenije, ono je zdaj po novem resne, prej očitno ni bila. Če tako razumem njihov slogan, ampak pustimo šalo na stran. Kak slogan imate vi? A ste ga pozabili? Pozabil, ja. Blaginja za vse, ne le za peščico, tudi za vas. No. Dobro, ampak če se dotaknemo, če je vprašanje iti v koalicijo z SDS-om ali ne, ne, a veste, pa v življenju se zgodi, da te kdo tepo, pa si v politiki z njim, ne. Ampak glede na to, kar ubeseduje SDS in glede na to, da je rekel človek z magisterijem iz SDS men ob enem pivu, ma veš, se mi v bistvu nismo stranka, mi smo privat firma enega človeka, jaz privat firmo ne bom šel v koalicijo. A ste mislil Luko Mesca, kaj? Zdaj vam očitajo, ne, da je... Zdaj vam gospod Trček očita, da Janez Ivan Janša odloča v tem vsej stranki in da v stranki sploh ni demokracije pa opozicije. Ne, lejte, če mi date 15 minut, bom razložil. Jaz sprašujem, gospod Gorenak. Vi sprašujete na izpitih, jaz sem v studiju. Ja, res, ja, imate prav. To ne drži. Na noben način to ne drži. Jaz sem lahko par primerov povem svoje lastne izkušnje, kot je recimo trenirkari, ne? Se spomnite tiste... Zmage Zorana Jankoviča 2000. Ja, tako je. Fužine, mislite? Tako je. Ja. In takrat sem zelo jasno napisal članek, kateri sem rekel, da se tako ne postopa in da taki članki za SDS niso potrebni. Pa še par stvari vam lahko naštajem, kjer se nisem strinjal s predsednikom, pa sem še kar tu, pa še celo kandidatsno. Torej... Nek me ne izključil. Gospod Gorenak, ne, pa da ne boste rekli, da vam polagam besede v usta. Vendar le, gospod Janša, kdaj naredite kakšno napako? Absolutno. Tudi kot kakšno mojo kolegico tako ošvrkne, mogoče ta komentar. Absolutno. O dveh prostitutkah. To se strinjam in to sem tudi povedal, da to ni potrebno. In sta danes javno, si, javno ste povedal. Njegova opozicija in mu poveste to v obraz. Absolutno. Zakaj ne? In če bi bil maščevalen in če bi bil izključevalen, bi rekel Gorenak v penzijo. Tako bi rekel, lepo prav sem kandidiral. Odlično. Gospod Prikl,
drugačne misleče, drugače misleče tudi v vaši stranki podpirate? Mi smo demokratična stranka. Ne, predsednik vaš mislim bolj. Če predsednik drugače misleče? Podpira, ja. Če podpira demokracijo v stranki? Absolutno. Vse pa jo mora, vse smo demokratična stranka in če biti predsednik demokratične stranke, mora demokracijo upoštevati, pika. S to, da ste krilo zamenjali za hlače, bo prineslo po vaše boljši rezultat? Poglejte, jaz sem bil na vseh teh sestankih, ker sem bil do nedavnega tudi namestnik predsednika sveta stranke in sem bil na teh sestankih vodstva, ko se je skliceval na kolegijih. Ta odločitev pri gospe Ljudmili Novak je dozorela in pri nas dejansko puščamo notranjo demokracijo in smo se pogovarjali in na koncu je prišla pač takšna odločitev, kot je. In jaz verjamem, da bo prinesla rezultate. Na koncu koncev imamo mlado ekipo, sposobne mlade ljudi, ki pa morajo prevzeti odgovornost. Glejte, v Sloveniji pač mora najša generacija prevzeti odgovornost, ker dejansko polaga račune predvsem tem mladim, ki danes odhajajo v tujino in si služijo denar v tujini. Odšlo jih je 8000. Delodajci so z njimi zelo zadovoljni, ker naši kadri so v Sloveniji zelo cenjeni. Poprosim, prihodnost te države je v mladih. Vprašanje je, kdaj jim boste v politiki dali prostor. Zdaj pa vsak, zmanjkalo nam je časa, pol minute. Gospod Horvat, nagovorite srednje šolca s povprečnimi rezultati, obiskuje srednjo ekonomsko šolo, tretji letnik in nagovorite delavca, ki dela za minimalno plačo v enem podjetju za tekočim trakom. Njo nagovorite, prosim, enako velja za vse ostale. Ja, za mlade smo socialni demokrati vedno skrbeli in tudi vedno bomo, tako kot tudi za tiste mlade, ki za minimalno plačo delajo v gospodarstvu ali pa kjer druge, tudi v negospodarstvu so minimalne plače. V našem programu smo kar precej ukrepov za zaposlovanje mladih in tudi za njihovo boljšo prihodnost poskrbeli. Tudi za delavce, se tudi delavci so mladi. Ne? Zdaj za starejše delavce, za mlajše delavce in vse tiste, ki trenutno z minimalno plačo preživljajo svoje mesece, bomo poskrbeli tako, da bomo minimalno plačo dvigovali, tako kot smo jo do sedaj, in pa seveda potem tudi poskrbeli za tiste, ki si minimalne plače ne bodo mogli zaslužiti, če bodo... Moramo naprej hitreje, moram gospod Gorenak res do 10-15 sekund. Ja. Delal sem lahko obljubim to, kar smo naredili med 4 in 8. Ob isti gospodarski rasti enako višanje plač. 25% je bilo med 4 in 8. Kar se tiče dijakov, preprosto, ustvarili bomo take pogoje, da boste ponosni, da delate v Sloveniji. Nova Slovenija. Za mlade bi rekel, ne padete na floskole, vsi so enaki, naj se gredo aktivno ukvarjati za politiko, kajti le v politiki bodo lahko kreirali svojo usodo. To je ključno. Starše, ki so vzgojili svoje otroke pošteno, naj spodbujajo svoje otroke, da gredo v politiko, ker rabimo poštene mlade, ki bodo ustvarjali delavci. Našo skupno prihodnost. Ja. Zaposlenim, z tem, ko ste jih omenili, bi pa nekako omenil tako, volite Novo Slovenijo, razbremenili bomo vaše obdavčitev dela, razbremenili bomo gospodarstvenike, da bodo lahko še več zaposlovali in bo dejansko čim manj tisti, ki bo na socialni pomoči. Še vama dvema dam besedo, pa bom imel že poln denarja. Izvolite. Dragi dijaki, učite se, znanje je moč, če boste imeli dosti znanja, boste lahko sooblikovali to državo. Delavci, ne nasedajte na floskele iz preteklosti, mi bomo poskrbeli, da, nobena, da plača, najnižja plača ne bo takšna, ki bo nevredna življenja. Delu čast, soupravljanje in delitev dobička, minimalna plača 20% nad pragom tvegane revščine, izenačitev osnovne in minimalne plače, razvoj zadružništva, razvoj drugih oblik solastništva. Za ta mladega bom pa v bistvu malo oseben. Glejte, jaz sem bil po ocenah podpovprečen dijak. Ker mi je šola bila dosadna, blazno mi je šla na živce. Naloga politike je tudi, da premisli šolski sistem. Naloga politike je, da ustvarimo celo vrsto politik za mlajše od 40 let, od stanovanjske politike, preko politike zaposlovanja in na vse zadnje dobršen del mojih tovaršic in tovarišev je star ko moji otroci. Mi smo stranka mladih. Volite svoje, Levico. Kaj vam naj rečem? Hvala za vaše besede, pa bodite pošteni, ali boste v politiki, ali pa ne. Do sebe, pa pol boste tudi do drugih.
Spoštovane gledalke in gledalci, prišli smo do konca teh soočen. Hvala celotni ekipi, ki je bila v šestih oddajah z nami, torej velik poklon. Hvala Aerodromu Maribor za gostoljubje v teh dneh in streho nad glavo. Hvala vam, gledalke in gledalci, ne nazadnje, hvala kandidatom, tistim, ki so prišli in tistim, ki niso prišli. Tisti, ki niso prišli, so morda sporočili celo več, kot če bi bili danes tukaj z nami. Hvala vam, pravilno odločite 3. junija, z moje strani pa nasvidenje, kdaj drugič in kje drugje.